Miško na odar, Miško na odar, prosim. Kaj zdaj, nismo rekli, da je lektorska vaja ob 11. Kje je Miško? Miško, Miško, takoj na odar, takoj na odar. Jaz sem Eva in igram Petrčkovo sestro Nino. Sem pa tudi Vila. Ampak zdaj se mi pa že malo mudi na vajo v dramo, ker imamo kmalo premiero. Kaj pa Miško dela tukaj? Miško! Vajo imamo! A už spet zamudil? A si se zgubil? A greš z mano na vajo? Hm? Pejt, greva skupaj. Okej, Miško, ti se moraš odločiti, kaj bi s to repliko mu rad povedal. Lahko posvariš ali pa groziš. Če bi rad posvaril, potem moraš potegati prvi glas. Mu. To se sliši zdaj tako kot svarilo. Če bi pa... Aha, bi v bistvu bi rajši zagrozil, ne? Če bi pa rad zagrozil, potem ti pa svetujem, da potegneš drugi glas. To se pravi u. A sva potem zmenjena z drugo varianto. Super, bravo, jaz se strinjam. Okay.